V dijaškem domu na Poljanah ste odprli razstavo Vesne Aljančič. Za kakšno razstavo gre? Danes popoldan smo v družbi gostov odprli razstavo gospe Vesne Aljančič in sicer gre za razstavo stenskih dekoracij iz različnih naravnih materialov. Več o tem bo pa povedala kolegica, ki je pomagala pripraviti razstavo, gospa Nataša Pavlič. Jaz sem zelo vesela, da nas je letos spet Vesna poiskala in sicer z namenom, da nam vse te čudovite stvari tudi donira. Tako da se ji res zahvaljujemo za njeno ustvarjalnost, za njen življenjski pogum, da nam svojo zgodbo vedno znova pričara te lepe stvari in pa to, da jo imamo, smo zelo veseli in srečni in upamo, da se bomo spet videli hmala, ne Vesna? Kako je potekala priprava te razstave? To ni prva razstava. To je že druga razstava. Z Vesno so se veliko krat dobile v našem dijaškem domu, pa tudi pri nej doma. Tako da moram pa reči, da Vesna nosi tukaj levi delež vseh priprav, tudi kar se tiče same prireditve. Tako da se je res zelo potrudila. Mi smo tukaj samo en mečken kamenček v tem mozaiku. Pravzaprav bolj prostor, a ne Vesna? Drugače pa Vesna je res deklica za vse poskrbi. Tako da veliko odzame dela. Torej v tem dijaškem domu zelo skrbite za to kulturno dejavnost. Res je, zelo se trudimo, da bi čim več kulturnih dogodkov izpeljali v šolskem letu. Naj še povem, da je gospa Vesna naša hišna vila ustvarjalnosti. Tako smo jo imenovali, skratka, Vesna popestri, da je naš dom lepši, da je nova, sveža energija. Nas za to še zmeri skrbimo. Torej, vsa ta dela, ki jih vidimo v zadju, bodo ostala tukaj v dijaškem domu. Gospa Vesna je vsa dela, ki visijo, so razstavljena, podarila dijaškemu domu Poljane. En del bo ostal najbolj trajni zbirki v trajnem arhivu, mogoče bomo kakšen manjši del slik pa namenili v dobrodelne namene za naše dijake.